Novomeščani, za katere še vedno nista zaigrala poškodovana Klobučar in Golemac, so se do neke mere uspešno upirali domačinom do polčasa, ko so zaostajali za 7 točk, Turki pa so v drugem delu igre svojo prednost močno povečali in prepričljivo slavili. Najboljši strelec pri Krkaših pa je bil spet Edo Murić s 17 točkami.